Drugi zakon je novela zakona o izvršbi in zavarovanju. Tudi ta sprememba zakona je zelo pomembna za upnike. Cilj, ki ga zasledujemo, je, da preprečimo očitno neutemeljene ugovore dolžnikov, takrat, kadar gre za tako imenovano izvršbo na podlagi verodostojne listine, ugovore, ki grejo v smeri, da dolžnik in upnik pravzaprav nimata nobenega poslovnega, nobenega obligacijskega razmerja. Takih ugovorov je v praksi kar nekaj. Na to nas upravičeno opozarja tudi gospodarstvo in po strokovnem usklajevanju, ki smo ga imeli, na katerem so sodelovali tako predstavniki gospodarstva, kot tudi predstavniki sodišč in akademske stroke, smo našli način, kako je možno to preprečiti. In to zdaj prinaša ta novela. Gre za to, da vzpostavljamo zakonsko domnevo, da če bo dolžnik podal tako govor, da z upnikom nima nobenega poslovnega razmerja, bo upnik lahko že samo s pogodbo, dobavnico, katerimkolim dokumentom, ki ga ima, ki izkazuje obstoj obligacijskega razmerja, dosegu izdajo predhodne odredbe sodišča, ki bo zamrznilo premoženje dolžnika. Skratka, sodišče ta sklep izda takoj, sredstva na recimo bančnem računu dolžnika se torej blokirajo, dolžnik z njimi ne more razpolagati do konca tega izvršilnega postopka in seveda to pomeni, da dolžnik nima več nobenega tehnega razloga za to, da tak ugovor sploh poda, ker pravzaprav sebi povzroči še dodaten problem. Zato računamo, da bodo v prihodnje take vrste ugovori praktično odpadli. Je pa nujno, da se z institutom te predhodne odredbe zagotovi ta možnost upnikom, da to preprečijo. To je pomembna pridobitev za upnike in tem je seveda velika dodana vrednost te novele zakona. Vendar pa zakon prinaša še nekaj. Prinaša socialni korektiv, elemente socialne države v razmerju do brezposelnih, ki ostanejo brez zaposlitve zaradi recimo stečaja podjetja, potem sicer pridobijo pravico do ustreznih nadomestil iz jamstvenega in preživninskega sklada, vendar pa je tu obstajalo tveganje, da bi bilo možno na ta sredstva seči tudi za izvršbo. To zdaj odpravljamo. Ta sredstva so odslej izuzeta iz izvršbe. S tem torej zavarujemo, bom rekel, najšibkejše sloje, tiste, ki pravzaprav najbolj trpijo zaradi stečaja podjetja in to so delavci, to so zaposleni. Drugo, kar je pomembno, da izuzemamo iz postopka izvršbe tudi nadomestila preživnin. Gre za tiste primere, kjer tisti od staršev, ki je preživninski zavezanec, noče plačevati preživnino za otroka. In potem se ta preživnina v obliki nadomestila izplača iz tega sklada, bi ponovno lahko prišlo do situacije, da se tudi na ta sredstva seže z izvršbo. To sedaj izuzemamo iz postopka izvršbe. Prav tako izuzemamo iz postopka izvršbe tudi sredstva, ki jih pridobijo velike družine. Gre za posebne dodatke, za družine s tremi ali več otroci. Tudi na ta sredstva odslej ne bo več mogoče poseči z izvršbo. In dodatno krepimo institut neposredne izvršbe na podlagi menice, ki je bil uveden za prejšnjo novelo zakona, tako da v teh primerih, kjer je priložena menica, upnik doseže takojšnje poplačilo in dolžnikov ugovor sploh ne more zadržati te izvršitve. Zdaj pa dodajamo temu pravilu še novo pravilo, da dolžnik ne more blokirati tega poplačila niti takrat, kadar predlaga nasprotno izvršbo. Odslej bo to nasprotno izvršbo lahko predlagal šele, ko bo sodišče odločilo o tem osnovnem ugovoru. S tem pa seveda zagotavljamo upnikom takojšnje poplačilo. Redo, hvala, minister. Kakšno vprašanje na to temo? Kakšno drugo vprašanje za ministra? Ja. Erika Pečnik, Pop TV. Imam vprašanje za kolegico. Turčija je uradno sporočila, da je pripravljena začeti postopek za prenos zaporne kazni za Franca Zelenka. Štiri vprašanja. Kaj bo naslednji korak ministrstva, kako dolgo lahko trajajo postopki, ali bo v primeru izročitve prestal enako kazen in ali lahko ministrstvo glede na slabo zdravstveno stanje Zelenka pospeši zadevo? Hvala.
Kaj bo naslednji korak ministrstva? Je že storjen. Ministrstvo je pred dnevi posredovalo informacijo sorodnikom zaprte osebe, gospoda Zelenka, in hkrati tudi predlog. Predlog, ki temelji na informaciji turških oblasti. To pa je, da bo mogoče začeti z postopkom premestitve gospoda Zelenka na prestajanje kazni v Slovenijo pod pogojem, da bodo plačani stroški kazenskega postopka v Turčiji. Torej, ne denarna kazen, ki mu je bila tam naložena, naložena mu je bila izredno visoka denarna kazen v višini približno 60 000 evrov, ki jo ne on, ne njegovi bližnji očitno niso sposobni plačati, ampak Turčija zahteva zaenkrat samo plačilo stroškov sodnega postopka, ti pa znašajo približno 770 evrov. Turčija je že tudi sporočila račun, na katerega naj se ta denar nakaže, in če bodo torej zdaj svojci gospoda Zelenka to v kratkem storili, o tem obvestili naše ministrstvo, bomo mi takoj obvestili ministrstvo za zunanje zadeve in seveda turške oblasti. To pa je potem izpolnjeni pogoj, da Turčija uradno odloči o tem, da soglaša s tem, da začne s tem postopkom. Ko nas Turčija o tem uradno obvesti, slovenske oblasti morajo izvesti postopek priznanja turške sodbe. To pomeni, da ne odločajo o tem, ali gospod Zelenko kriv ali ne, ampak samo, da na osnovi že sprejete sodne odločbe določijo kazen, ki jo bo prestajal v Sloveniji. Ta ne sme biti manjša od tiste, ki je bila izrečena v Turčiji, razen, če bi naš kazenski zakonik ne določal tako visoke kazni, ne sme biti niti večja. Skratka, v podobnih primerih običajno slovenska sodišča izrečajo identično kazen in na osnovi tega, ko je ta odločitev našega sodišča pravnomočna, potem to sodbo posredujemo turškim oblastem in to je seveda potem izpolnjeni pogoj za to, da se izvede ta premestitev obsojenca v Slovenijo. Zaradi vsega tega, kar sem povedal, je zelo težko oceniti, koliko časa lahko ta postopek traja. Zelo verjetno pa, če bodo te stroške postopka 770 evrov plačali hitro, lahko Ministrstvo za pravosodje v dnevu ali dveh posreduje ustrezno obvestilo turškim oblastem. Potem je seveda na turških oblasteh. Turški minister me je v pogovoru, ki sva ga imela, nazadnje sva govorila po telefonu pred nekaj tedni, obvestil, da o tem odloča turška vlada. Ko turška vlada o tem odloči, posreduje dokumentacijo Sloveniji. Potem slovensko sodišče dobi to dokumentacijo, te zadeve so prioritetne, tako da tu ne pričakujem zastojev, pa tudi ne gre za kakšen zapleten pravni problem. In na osnovi tega se verjetno gospod Zelenko ne bo pritožil zoper to slovensko sodbo, kar pomeni, da postane takoj pravnomočna, če se odpove pritožbi, postane pravnomočna takoj in na osnovi tega se izvede potem transfer obsojenca v Slovenijo. Rok, ker imamo še zelo na 5 urnik tiskovne konference, minister, hvala na tej točki. Pa, imamo preveč stvari, tako da hvala, minister, res ne moram.